No, lejte, to moram zdaj vam pokazati. Pripravljam pošiljko, zdaj čez par minut bom poklicala poštarja, še malo imam za narediti in pošiljke grejo na pošto. Lejte, ogromno jih je. Jutri boste nekateri dobili, zdaj meni je žal, se res opravičujem za tiste, ki boste pač malo mogli počakati, ampak dejstvo je, da večkrat to pač delamo, pripravljamo. Zdaj jaz še par paketkov pripravim in potem pošljem, tako da jutri boste že drugi dobili knjige, par vas bo še počakalo, tako da v glavnem v parih dneh vsi dobite knjige, ki ste jih naročili v prednaročilu. Kaj naj rečem? Pod prvo hvala, res pod prvo hvala, ker seveda, ne, če samo pišeš knjige, pa jih nihče ne prebere, nimajo smisla. Ampak prepričana pa sem, da s to ta novo knjigo, bom res pomagala ljudem odprogramirati, odkodirati vse tisto, kar je globoko v srcu, ker so kode družine, programi družine in se vlečejo iz generacije iz generacije. Recimo, ena stvar, sigurno, mi ženske, bo tih, potrp, vse požri, trud se za to, da te sprejmejo, na način smo kot bi bile programirane na to, da moramo kupovati ljubezen ljudi. In vejte, sploh po teh naših sevških hribih, tam, kjer je bilo težko življenje v preteklosti, tam je bilo vse na ženski. In dejstvo je, da je zdaj pa čas, da poskrbimo najprej za sebe. Začela se je ljubezen do sebe. Čas se spreminja, ampak če ne bomo teh programov vse v globok noter spremenile, bomo še vedno privlačile ljudi, katerim bomo zadovoljevali njihove potrebe in na koncu bomo vedno vprašale, kje sem pa tukaj jaz? Je to to? Tako da, vedno sem prepričana, da je nastalo nekaj tako lepega za ljudi, za čisto vsakega, ki bi rad živel boljš, ki bi rad spremenil svoje življenje in ne, da druge spreminjaš, ampak sebe. In potem, ko sebe spremeniš, postaneš oddajnik za nekaj drugega in nastane tako, da se začnejo v življenju dogajati res, res lepe zadeve. Tako da moram iti po ta novo knjigo, toliko počakajte, da vam še pokažem. Sem že nazaj. Tam v pisarni imam še en kup, tako da zdajle, ko poštar pride, bo kvihtal. To je tole. To je tudi ta knjiga. In na strani 412 je zdravilna molitev dekodiranja. In res sem prepričana, jaz sem s tem počistila moje podzavestne programe in res sem prepričana, da s tem lahko pomagam tudi vam. Ni potrebno, da imate bolezni, da se vlečete iz enega dneva v druga, ampak da se osvobodite te teže in dobesedno se osvobodite. Tako da, vedete, tukaj ta zadnja stvar. DNK duša, osvobodite se. Duše pa osvobodite se. Ja, in ko se osvobodiš, teže, takrat je lažje. Tako da, če koga pokliče, lejte, na knjižnem sejmu jo zdajle dobite s popustom, drugač pa pač na spletni strani vdejte naročilo, pošljem vam jo brez stroškov pošiljanja in res sem prepričana v nekaj, kar, da je to nekaj, kar bo ljudem pomagalo bolj živeti. Tako da, lepo se imejte.